11-letna Janja je budistka in verjame v Bude. Bude niso bogovi, ampak ljudje, ki so se rešili trpljenja in doživeli razsvetljenje. Budisti verjamejo, da na pot razsvetljenja stopimo takrat, ko sprejmemo stvari takšne, kot so in ohranjamo pozitiven pogled na življenje. To je, na primer, ko v šoli dobiš enko in se vsekiraš, o ne, kaj bo zdaj, kaj bo zdaj. Ko se pa osvobodiš tega trpljenja, pa rečeš, dobila sem enko, okej, kaj lahko naredim, da se to popravi. Najbolj znani Buda je princ Siddhartha, Janjina. Najljubša pa je Buda Tara, ki predstavlja sočutje. Ko jo pokličeš, je nekako tako hitro pride in je se spremenil v svetlobo in gre skozi tebe in ti tako pomaga in ti nekako daje pogum. Janja verjame, da je življenje na zemlji samsara in da živimo v kraljestvu ljudi. To je samsara, to je kraljestvo ljudi, kraljestvo bogov in kraljestvo polbogov. Potem spodna kraljestva so pa kraljestvo živali, kraljestvo peklov in kraljestvo lačnih duhov. Dokler ljudje ne doživijo razsvetljenja, kot duše potujejo po teh kraljestvih. Budisti to imenujejo reinkarnacija. Iz tega kroga lahko izstopi vsak izmed nas. Prakticiraš darmo, budo v nauk in da pomagaš drugim s tem, da ne pozabiš nase. Budizem za Janjo ni vera, pač pa način življenja, ki jo bo spremljal tudi v prihodnosti. Jaz verjela v Taro, ker mi velikokrat pomaga. Na njeno pomoč računa tudi pri uresničitvi svojih sanj. Postati filmska igralka in napisati knjigo.